Veselje do gozda, da je urejen gozd, imamo skozi, če ga lepo neguješ, da je lepo za pogledati. Sem lesjak Janez, delam pa v gozdu kot SP, sekač traktorist, pa vodim tudi svoje podjetje. Podjetje smo ustanovali 1998, začeli smo pa z enim traktorjem, pa samo zasebne gozdove smo vzdrževali. Imamo opremljena dva gozdarska traktorja, gozdarsko opremljena, potem imamo forwarder s gozdarskimi vitli, dva traktorja z gozdarskimi prikolicami. Zraven pa imamo tudi bagr s procesorsko glavo, pa en bagr 12 ton z gozdarskimi kleščami, pa en 15 ton za gradno vlak. Na redu je srednjo gozdarsko šolo v Postojni in se je priključil v naš podjetje, tako da je on že kar skoraj vodja del, jaz samo še okvirno malo sodelujem. Žena vod finance, pa ostalo, kar je treba pisarniškega dela. Mi dva s sinom pa tukaj pa še nekaj zaposleni. Za delavce ni težek del, pa tudi za hitrejše narejen. Vleče se les z vitlom do gozdnih vlak, potem se pa preklada z gozdarskimi kleščami in pa deblo se vzame ven. Ni poškod dreves, ker se samo pravokotno do vlake potegne, potem se pa sprot razžaguje, tako da se nič ne vleče poprek. Od otroštva živimo med gozdovi, malo imamo kmetije doma, se ukvarjamo bolj za hobi kot ne, pa nekaj v hribe hodimo. Še nekako malo povečati proizvodno, mogoče malo mislimo na manjšo žičnico.